Živjo, lep pozdrav vsem skupaj. Rad bi z vami danes delil en recept, ki mi ga je dal moj stari ata 2344 let nazaj. Gre za en izjemno enostaven in povabljiv recept, ki ga je lažje narediti kot pojest, brez zajebancije. Imenuje se pa Bananarama. Zdaj pa vsi skupaj zvezke v roke, da si zapišete sestavine. In začnimo. Potrebuješ 3 banane, sladoled, arašidovo maslo in čokoladne bombone a la Smarties. Vse 3 banane olupiš, jih zrežeš na koščke in jih daš v hladilnik. Vzameš 5 bombonov, jih daš v neko vrečko in jih zdrobiš, kakorkoli se znajdeš. Bodisi z rožo, totemom iz Šrilanke, Jezusom ali Terminatorjem. Ne vem. To je v bistvu tudi najtežji del, ker se ful težko upreti, da ne poješ par bombonov med tem, ko delaš. In če to lahko narediš, si car. Ali carica, odvisno, ker žanr človeka si. Banane v hladilniku potrebujejo pol ure časa, da se umirijo, zato izkoristi ta čas čim bolj produktivno. Ko je pol ure konec, vzemi skledo za miksanje in zmiksaj banane. Dodaj žlico ali dve sladoleda. Prav tako še kakšno žlico arašidovega masla. Noter vrži še zdrobljene bombone. In vse skupaj zmiksaj. Ko dobiš maso, lahko vržeš še par celih bombonov. Skledo dej v zamrzovalnik, čez eno uro se vrni. In začni uživati v uživanju. Get it? Uživati v uživanju. To je bila najboljša fora na svetu zdaj. Jaz vsekakor grem uživati v tem proizvodu. Res je, da zgleda nagravžno, ko sam satan, ampak zagotavljam, da je dobro. Lahko daš tudi v hladilnik, raj kot zamrzovanek, če hočeš bolj kot neko kremo imeti in poješ. Tega je ogromno, ni za eno osebo, tako da za celotno družino lahko to pripraviš in za otroke ali za starino v starinskem domu, kjerkoli, kadarkoli. Enostavno je, zdaj pa... Ej, poslušaj. Hvala za ogled, upam, da vam bo zadeva všeč. In se vidimo enkrat. Nasvidenje.